Slovenijo je 18. marca 2008 obiskal odposlanec svetovnega sedeža za aikido iz Hombodoja, Yukimitsu Kobayashi Shihan. Njegov visok obisk je izrednega pomena za slovenski aikido in predstavlja enega izmed mejnikov na poti razvoja, utrjevanja in uradnega priznanja Aikikai Zveze Slovenije strani japonske krovne organizacije. Aikido je sodobna borilna veščina japonskega izvora, ki je namenjena razumnemu reševanju konfliktnih situacij. Temelj aikida je postavil Morihei Ueshiba, imenovan tudi O-sensei, veliki učitelj, ki je spoznal, da bistvo ni premoč nad drugimi, ampak nad lastnimi notranjimi nesoglasji. Z aikidom boste dosegli boljše telesno počutje, dvignili si boste samozavest, povečali sposobnost razumevanja in sodelovanja z drugimi ter prišli do novih prijateljev doma in v tujini. Si torej prizadevate za boljše fizično počutje, za notranje ravnovesje in osebno rast. Pridružite se nam v Ljubljani, Škofji Loki na Jesenicah in v Velenju ali pa obiščite našo spletno stran www.aikikai.si.